Andrej Mladenovič je postal podžupan občine Kočevje. Prihaja iz gospodarskih vrst, saj je zadnja leta deloval na podjetniškem inkubatorju, novo funkcijo pa bo od marca naprej opravljal poklicno. Povprašali smo ga, koliko mu pomeni izkazano zaupanje ter katere bodo njegove glavne naloge in usmeritve. Pove ogromno, da ti ljudje zaupajo, da mi zaupa župan in občinska uprava, da se postavili na ta položaj. Je pa velika odgovornost za razvoj mesta, da se mesto razvija naprej. Je odgovornost, ki jo zahtevajo tebe 15.000 ljudi, tako da meni veliko pomeni, da je ta odgovornost in zaupanje položena. Katera so tista glavna področja, na katerih boste delovali, kaj bodo vaše glavne naloge? Glavne naloge oziroma področja so, se pravi, razvoj mladinskega centra oziroma mladi, kjer imamo veliko stvari za postoriti. Potem je tukaj gospodarstvo, je pač tudi iz katerega prihajam, kot iz podjetniškega inkubatorja Kočevje. Potem pa so še tukaj zeleni prehod, se pravi zelena energija, trajnostno krožno gospodarstvo. Katere so tiste izkušnje oziroma kompetence, ki vam bodo iz tega področja najbolj prav prišle pri upravljanju podžupanske funkcije? Ja, mislim, tle je največji plus je to, da sodelujemo z občino, smo pač tudi na inkubatorju podaljšana roka občine, tako da veliko stvari že poznam. To je velik plus. Tudi pri razvoju, se pravi, podjetja poznamo, kaj se je delalo s podjetji, katere investicije se zanimajo, tako da na tem področju ne bom rabil nobenega briefinga oziroma nekih podlag, ampak lahko že takoj začnem delati. Podžupan veliko sodeluje s krajevnimi skupnostmi, s predstavniki krajevnih skupnosti, kaj recimo boste na tem področju storili? Ja, mislim, to smo videli že v predvolitvah oziroma pač predvolitveni kampanji, da je ta stik s krajevnimi skupnosti izredno pomemben. Ne samo, da se pogovarjaš, ampak da razvijaš krajevne skupnosti, da tudi oni razumejo, kaj morajo storiti oziroma kaj je njihova odgovornost, mi pa tudi na drugi strani poslušati, pa čim več ciljev realizirati.